Dobar dan iz Ljubljanskega studija 136, to so Vesti na Vesti. O razkritju Sovine tajne lokacije v Ljubljani, na kateri nemška obveščevalna služba in Sova skupaj organizirata delo na Balkanu, je direktor Sove Matjaž Šinkovec obvestil policijo in tožilca. Informacija je pomembna, ker govori o tem, kdo in zakaj je polnil Sovin črni fond. Sova se je zato odločila, da bo našla izdajalca, ki javnost informira o zanimivostih iz agencije. Iskali ga bodo policisti in tožilci. Najbrž tako, da bodo zasliševali agente in novinarje. Novinar Dnevnika Rok Praprotnik, eden tistih, ki so objavili informacijo, pravi. Mi se bomo najprej pač počakali, da dobimo informacije, zopet koga je to sploh usmerjeno, potem se bomo posvetovali z odvetnikom in seveda ustrezno zaščitili pred takšnim šikaniranjem, ker če je to zopet nas usmerjeno, smo presenečeni, da se Sova odločila za tako rak, glede na to, kaj vse je vlada v zadnjih mesecih objavila. Pred komisijo za nadzor proračuna je nastopil direktor Dursa Ivan Simič. Odgovarjal je na vprašanja o domnevno sporni pogodbi pri gradnji pediatrične klinike. Vendar je komisija prekinila zasedanje, še preden so prišli na vrsto najbolj zanimivi odgovori. Je pa naša kamera ujela besedni dvoboj med Cviklom in Simičem po končani seji. Dokumenti kaže, da je bilo 4 milijona evrov izplačil brez vsega. To vas zanima, ker po uradni dolžnosti pregledujete od fotke Marko P. Ej, lepo vas prosim. Ampak on je to priznal? 2 milijona 200. Ne, govoriva 1,6 milijona na makro 5. Če je to fiktivna pogodba, je to neupravičen odhodek, gospod Simič. In neupravičen prihodek. Neupravičen odhodek. Ne? In prihodek. Absolutno, samo da veva, koliko je dolžen zlotna na prihodku. Kot po naključju pa je našo sliko preletel tudi znameniti prišepetovalec z Ministrstva za zdravstvo. Sicer pa Simič, ki je lastnik mreže podjetij za davčno svetovanje, pravi, da ne svetuje nikomur. Ne, nikom se govori, da sem davčno svetoval, nisem svetoval, torej to je dokazano, kajti če sem v davčni upravi od zjutraj pa do večera, nimam kdaj to početi. O svojih svetovalnih podjetjih Simič ni povedal ničesar. Je pa napovedal, da bomo dohodninske napovedi letos prejeli v rekordno kratkem času. Dohodninske napovedi boste prejeli v naslednjih dneh, to je začela do 15. junija. To ni bilo nikoli. In spet nazaj na modne steze. Tudi na Vesti se je predstavila kandidatka za predsednico LDS Katarina Kresal. Katarina bi si želela popolnoma posvetiti se stranki. Prva vizija je, da pa se seveda LDS zopet poenoti, da se sama dobro počuti v svoji koži, da začnejo ljudje živeti z mano in z tem, kar planiram za stranko. To je absolutno prva stvar. Pravi tudi, da je kritična do oblasti in do sebe. Ja, sem že, če vstopam v opozicijsko stranko, mislim, da sem kritična v te vlade. Ja. Kaj pa do sebe? Do sebe, ja. Jaz sem sama sebe največji kritik in merilo. Do sebe pa, neizprosno, vendar relativno. Pravzaprav si je Katarina zelo všeč. Sem pametna, ne. Malo še dvomi o tem, ampak mislim, da sem pametna, ne. Veliko sem se v življenju naučila, sem zelo premočrtna, ko si zadam cilje, ko skušam 100% uresničiti, sem zelo samodisciplinirana, predvsem sem pa velik timski delavec. Jaz kamorkoli pridem, se organiziram svoj tim. Tim, ki naj bi ga vodila gospa. Vprašaj sicer pa ne, nisem več gospodična, ne. Jaz sem gospa, odkar sem fakulteto naredila. Ljubljanski župan Zoran Janković in čufti islamske skupnosti Nedžad. Prosim? Ljubljanski župan Zoran Janković in mufti islamske skupnosti Nedžad Grabus sta podpisala pismo o nameri prodaje zemljišč, potrebnih za gradnjo islamskega kulturnega centra. Letos vsa zemljišča na voljo, se pravi do nekaj konca septembra in drugič tudi, da bo imelo v novem letu spremenjen akt, tako da lahko začnejo zbirati razpise za izbor projektanta. Zdaj bodo lahko začeli zbirati denar za gradnjo. A kje? Ker ja, ste že nekaj časa zbirate denar za to džamijo. Verjetno ljudje v Sloveniji imajo veliko denarja, ki so ga pripravili za džamijo. Mi imamo okrog 200 tisoč evrov. Super. Ampak to ne pomeni, da nimamo 4 milijona. Verjamem, da ljudje, ki se želijo džamijo v Ljubljani,
imajo več veliko denarja, kot je to zemljišče. Dvorana Slovenske filharmonije je bila včeraj polna. Praznovali so 300. Številko nove revije, bilo je zelo svečano. Predsednik vlade pa je v svojem govoru opozoril tudi na temo oglasnih sporočil tednika Demokracija. Pravo vprašanje je torej, kako je mogoče, da v 25. obletnici ustanovitve nove revije, ob tem, ko vsako leto praznujemo dan slovenske državnosti, leta 2007 v slovenskem prostoru povsem resno kroži teza, da je danes slabše, kot je bilo konec 80-ih let. Kultura. Danes se v Izoli pričenja že četrti mednarodni filmski festival Kino Otok. Med mamljivo ponudbo letošnjega programa je tudi PAFest, mobilni festival Kristoferja Coppole, ki vabi ljudi vsega sveta, da izpovedo svoje digitalne zgodbe. Tudi Vest bo seveda na festivalu, tole pa je nekaj utrinkov z lanskega. This is Izola Republika, Kino Otok, Tumila 6. In any oral culture, there's a lot of, you know, mistakes or, you know, inaccuracies. Okoli obletnice JBTZ. Komentar dneva, Ervin Hladnik, Milharčič. Ma, se vi spomnite, katera obletnica? 89, 27, 18. 18, 18 obletnica je lep dan. Ne? In kaj se je pravzaprav zgodilo takrat? To, kar smo gledali, je to, kako je država napadla samo sebe. In je načrtovala je v obliki, ki je takrat prezentirala oblast, ki je bila vojska, je načrtovala kolektivno aretacijo političnega vodstva republike in vodstva civilnih družbenih gibanj. In jo je en papirček, ki je prišel v javnost, je ponagajal in je celoten načrt sesul in je potem država vso agresijo, namesto da bi jo zvrnila navzven, zvrnila samo nase in se veličastno sesule. Ne? Mi smo dobili pa svobodo. Ja, točno tako je bilo, zdaj se spomnim. In tako, kar je zabavno, da danes ne, sledimo enemu podobnemu procesu in človek ne more ob vsej serioznosti in težkosti teh vprašanj, ne, mislim, tajne službe, ogrožena kooperacija med nami in svetovnimi velesilami, ne, in kar je še serioznih tem, ki temu sledijo, jaz se ne morem zadržati, da se ob tem ne bi nasmehnil. Ne? Ker, ko stvari drugič gledaš, izpadajo bistveno manj dramatično kot prvič. Ne? In zdaj imamo kaj? Imamo vlado, ki je bila demokratično izvoljena in torej ni nobene potrebe, da se obnaša trapasto, ne? Ki počne isto. Odloči se, da bo napadla družbo in državo in samo sebe in naredi kaj? Naredi iz celotne družbe sovražnika. Se skrej, obrne proti sebi medije, univerzo, srednjo šolo, osnovno šolo, policijo, kogar slišim tudi vojsko in tajne službe, institucija, v katero najbolj verjame. Ne? In rezultat je kaj? Da iz tega monolita, pred katerim stojiš in se vprašuješ, jojojoj, ne? To je tako močno, da se ga ne more dotakniti nihče, ne? Se počasi razvija podoba obratnega. Namreč, jaz se veselim časa, ko bom stal pred vlado in se vpraševal, ma kako je lahko to stalo skrb? Zelo zanimivo. Izgubil sem se v mislih. Najdi se. Lep dan. Hvala lepa, Ervin Hladnik, Milharčič. Še vreme? V glavnem nepredvidljivo. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile Vesti na Vesti. Nasvidenje.